Lepo pozdravljeni. Moje ime je Aleksander Pavlič in sem učitelj strokovnih modulov na srednji in poklicni strokovni šoli Zreče. Danes bi vam rad predstavil poklic in program strojnega tehnika. Tako, pred vami je predmetnik, na nek način to pomeni neki načrt, kako boste skozi 4 leta, skozi katere predmete oziroma module prišli, do konca. Vse skupaj je nastavljeno nekako tako, da se v prvem letniku več ali manj naredi neki uvod v samo stroko, kasneje v drugem letniku zadeve raziskujemo in povezujemo ta znanja v tretjem letniku. Četrti letnik je pa tisti, ki vsa ta znanja poskušamo res uporabiti na koncu v kakšnem izdelku ali kako drugače. No, če pogledamo malo prvi letnik, bomo lahko rekli tako, da začnemo z tehničnim komuniciranjem. Tehniki, bomo rekli, niso nobena izjema, je pa izjemoma mogoče to, da je risba naša govorica. To pomeni, na vsak način se je treba naučiti pravil tehniškega komuniciranja in to nas potem nekako vodi skozi vsa leta strokovnega izobraževanja in pa tudi kasneje v poklicnem življenju. Nekako na risbah najdemo praktično vse podatke, ki jih potrebujemo. Zato jih je potrebno prav ovrednotiti in pa jasno nakazati. Seveda se srečamo pri lastnostih materialov in pa primernem oblikovanju in pa preoblikovanju z samimi materiali, torej vrstami, katere bomo spoznali kasneje, jih tudi obdelovali, čemu je namenjen tudi naslednji modul. Tu se spoznajo osnove parametrov odrezavanja in tako naprej. No, v drugem letniku je potem nadgradnja tehniškega komuniciranja in pa pričnemo z modulom načrtovanja konstrukcij. Kaj to pomeni? Načrtovanje konstrukcij ni nič drugega kot na nek način dimenzioniranje oziroma vse te lastnosti materialov, ki smo prej spoznali, je potrebno tudi preračunati in na tak način določamo, ne vem, nosilce, koliko neka stvar zdrži in določamo strojne elemente. Seveda se naprej izvaja modul obdelave gradiv in kasneje tudi še spajanje gradiv in toplotna obdelava, ker se učimo o vrstah varjenja, načini spajanja, da bomo rekli, materiali dobijo na koncu neko celoto. V tretjem letniku je, bomo rekli, nov predmet, ki se pojavi, poslovanje in organizacija. Seveda tudi del ekonomije je treba upoštevati v naši stroki pri določanju lastnih cen proizvodov, kako se obračuna amortizacija in tako naprej. In tudi učinkovita raba energije pomeni, na kakšen način so vse možne pretvorbe energije, kako se preračunava in vse to vrednoti potem v nekih procesih. Seveda pa se srečamo že v tretjem letniku z delovanje krmil in električnih komponent, kar pomeni že na nek način vse pričnemo ukvarjati z avtomatizacijo. Tu je na vrsti pnevmatika, elektropnevmatika in pa hidravlika. Potem pa tudi priprava dokumentacije, torej prostorsko modeliranje, kjer pa dijaki resno, bomo rekli, znanje tehniškega komuniciranja, potem poskušajo prikazati na programskem paketu Creo in obdelati pravilno dokumentacijo, pripravljeno za proizvodnjo. Seveda je na vrsti tudi računalniško podprte tehnologije, kjer pa dijaki znajo s pomočjo teh modelov, ki so jih prej skonstruirali oziroma narisali, potem kasneje tudi simulirati za CNC obdelavo. Pomeni spoznajo programske pakete za to. Četrti letnik pa, bomo rekli, se še nekako vsemu temu pridruži tudi načrtovanje oziroma bolj točno avtomatizacija in pa robotika, ker se dijaki srečajo z avtomatizacijo kot pojmom in pa seveda na obeh robotih, ki jih imamo v naši šolski delavnici, gre za kolaborativni in pa industrijski robot. Pomemben del predmetnika predstavlja tudi praktično izobraževanje v šoli, tako imenovani praktični pouk v obsegu 454 ur v vseh 4 letih. Tako se dijaki praktično srečajo z spajanjem gradiv, mehanske obdelave na klasičnih strojih,
na CNC strojih in tudi robotike. Pomemben del praktičnega pouka predstavlja praktično usposabljanje pri delodajalcih. Tako dijaki v drugem letniku opravljajo 3 tedne, v tretjem letniku 3 tedne in v četrtem letniku 2 tedna tega praktičnega usposabljanja. Dijaki si lahko sami izberejo podjetje, v katerem bodo ta pot opravljali, mi pa jim priskrbimo vso potrebno dokumentacijo in jih pri tem tudi podpiramo. Skozi vsa 4 leta si dijaki naberejo dovolj izkušenj, da lahko izdelajo izdelek čezmejne enote, kot ga prikazuje tale posnetek. Gre za avtomatizirano dozirno napravo, katere namen je nanos testenilne mase na različne površine. Ta dozirna naprava je montirana na robotsko roko kuka, kar pomeni, da lahko z njo avtomatizirano nanašamo testilno maso. Kakšna je pot do tega izdelka, pa bomo videli v naslednjih korakih. Vsak projekt se začne z fazo načrtovanja. Tako so tudi dijaki ta projekt razdelili na posamezne sklope. Takšnega načina so se naučili pri projektnem delu v strojništvu, kot tudi kasneje pri načrtovanju in pa planiranju proizvodnje. Rezultati so običajno vidni kot neke skice, idejne zasnove in seveda tudi kot rezultati določenih testiranj, kar nam prikazuje spodnja slika. Problem, katerega so imeli dijaki, spraševali so se namreč o tem, ali lahko testilno maso pošiljamo daleč po ceveh. Rezultat je bil, da ne, zato so tudi spremenili koncept te naloge. Po fazi načrtovanja sledi konstrukcija. Dijaki danes večinoma svoje dokumentacije pripravijo na računalnikih. To se učijo pri projektnem delu modeliranja in priprava dokumentacije. Seveda pa je potrebno preračunati nosilnost določenih delov, kar delajo pri načrtovanju konstrukcij, kot seveda tudi na sodoben način želijo preveriti napetosti v materialu. To delamo z najsodobnejšimi programi, kjer lahko vidimo, kateri del materiala je tudi najbolj obremenjen. Te rezultate znamo primerjati in jih nekako ovrednotiti v določenih diagramih, kot vidite tukaj. Rezultat je dokumentacija, delavniška risba oziroma sestavna risba, ki jo vidite na levi strani, ki je tudi del tega dozirnega sistema, gre za dozirno zapiralno šobo in njeno sestavo. Seveda naslednja faza je faza izdelave. Dijaki najprej simulirajo obdelavo pri računalniško podprtih tehnologijah in seveda tudi nadaljujejo delo v šolski delavnici. Najprej umerijo orodje, se naučijo na stroj vnos posameznih parametrov, kot tudi pod mentorstvom profesorja na nek način znajo obdelovati posamezne materiale, kar spoznajo pri obdelavi gradiv in samostojno nekako na stroju pridejo do uspešno narejenega izdelka. Tak izdelek smo izdelali tudi mi v sklopu tega projekta, ki vam ga sedaj trenutno predstavljam. Gre za zapiralni trn, ki je skrbel za to, da določa, kdaj testilna masa zapusti šobo in kdaj ne. Seveda je današnje strojništvo in pa, bomo rekli, industrija stremi k avtomatizaciji. Tudi pri nas izvajamo pouk v tem duhu, pri avtomatizaciji in robotiki v četrtem letniku in pa delovanju krmilnih in električnih komponent v tretjem letniku. Pričnemo nekako sodelovati z roboti, upoštevati njihove signale, se učiti načrtovanja določenih shem, risb in krmili in osnovnih zakonitosti avtomatizirane proizvodnje. V sled avtomatizacije je potrebno definitivno izvajati kontrolo, kajti to mora nadomestiti stroj, ko enkrat ni več operaterja v bližini. Ta posnetek prikazuje avtomatsko ločevanje izdelkov med kroge in kvadrate. Seveda pa tudi je potrebna optimizacija hitrosti, zato včasih kakšno zadevo potisnemo tudi do limit. No pa da programiranje le ni tako zelo zahtevno, si včasih privoščimo kakšno sadno kupo, sladko smetano pa nam dozira robot. Kot zanimivost mogoče povem tu, da je tale nosilec za
to sladko smetano, izdelan in prototipiran v našem učnem izdelovalnem laboratoriju s pomočjo 3D tiska. Na desni strani pa vidite schemo pnevmatskega dela dozirne naprave. Seveda za vsakim izdelkom se skrivajo tudi obrazi. In ti, avtori izdelka, vam sporočajo. Če verjameš, da zmoreš, si že na pol poti do cilja. Tako smo tudi mi prišli do cilja, ki smo si ga zadali. Naša moč je definitivno povezovanje prakse in teorije, kar se vidi potem v naših izdelkih. Hvala za pozornost.